Živjo, jaz sem Lamaj in poslušate Radioaktivno. Tam me najdeš je bila slišana skladba Lamaj z novega albuma Stopinje. Lara, lepo zdrav. Živjo, lepo zdrav. Vidiš, da sem sledil tvojim stopinjam in te našel. Ja, super. In kje se skrivaš, kaj ti v prvi praviš, tam me najdeš? Ja, odvisno, kater dan. Večinoma sem pa kar tako zelo dolgočasno, bom rekla, doma, no? Doma ali pa v studiju, kaj drugega pa že ne. Nimaš ob torki nobenih drugih obveznosti? Da bi redno imela kaj, ne, kar se tiče glasbe, se pravi učenje, te stvari, sicer se pa bolj doma držimo, ko so enkrat mali otroci, je se potem malo obrne vse skupaj. Po kar nekaj poti si sedaj prišla do cilja, do novega albuma? Ja, res je. Končno po 5 letih, čeprav zdaj v bistvu, ko gledam nazaj, je že prav tako, no, da je bilo teh 5 let, da mava z Borutom izdelek, na katerega sva oba ponosna, tako da nekako se mi zdi, no, da ni tukaj toliko tem, da hitiš pa da daješ skozi vse ven, da je fajn tudi kdaj malo zadihati, pustiti zadevam, da dozorijo, da zrastejo, no, tako bi rekla, da se sestavijo, da ne delaš nekaj na silo. Zdaj nisi več tam, ampak tu. Tako je. Tam si bila leta 2017, če se ne motim. Ja, res je, tam je bil moj prvi album, naslov prvega albuma. Zdaj mu pa sledijo stopinje, ja, in upam, da tretji pride pa prej, no, kot v 5 letih, evo, tako. Prvenec, ki si ga tudi predstavila v oddaji Radioaktivno, je prinesel 10 pesmi. Je potem album Stopinje nadaljevanje te zgodbe? Ja, sigurno je nadaljevanje. Nekako smo si vsi želeli obdržati to rdečo nit, kar smo že začeli s prvim albumom, se pravi, kar se tiče in besedil in nekako občutkov skozi pesmi. Krati, no, pa se čuti tudi malo drugačne, ko bi rekla, vplive. V bistvu malo smo eksperimentirali, da ne bi bile vse pesmi tako zelo baladne, no, ker na prvem albumu tam res prevladujejo balade in take nežne pesmi. Tukaj smo pa malo več poudarka dali na tem, da je kakšna pesem tudi zelo izrazito bendovska. Pogovor sva pričela skladbo Tam me najdeš, tudi prvim singlom, s katerim si lani poleti najavila novi album. Ja, tako je. Ja, v bistvu je kar smešno pomisliti, da je že 1 leto, kar je ta singel izšel. Ja, ta je mogoče tudi nekako začrtal to smer, no, ko sem že prej omenila, ta bendovski vpliv druge plošče, ki se potem sliši, no, tudi na nekaterih drugih pesmih, tako malo bolj izrazito. Nekako smo si želeli malenkost bolj energičnih pesmi, seveda imam v mislih tudi koncertno predstavitev plošče oziroma pač nastopanje naprej, tako da ja, to smo vsekakor imeli, no, v mislih, ko so se te skladbe ustvarjale. Druga, ki jo vas pustila, bo ples, si plesavka? Ne. Zelo lepo mi je gledati ljudi, ki plešejo, sama pa nisem neka plesavka, no, mogoče 2-krat na leto sama doma, sicer pa ne ravno. Raje prepuščam to ljudem, ki jim to gre dobro, od rok oziroma nog. Ples in Lamaj z albuma Stopinje. Ko se pogovarjam z glasbeniki, opažam, da večina res ni plesavcev oziroma nima rada plesa, razen mogoče v videospotih. Ja, najbrž to kar drži. Čeprav po drugi strani gre to zelo dobro z roko v roki, tudi mogoče, če nimaš take glasbe pa takih nastopov, da bi imel neke hude plesne točke vmes. Se mi zdi, da ljudje, ki znajo plesati in ki plešejo, se tudi drugače znajo gibati in obnašati na odru, čeprav, ne, ni nujno, da plešejo na odru, tako da, ne vem, mogoče bi moral kakšen glasbenik, no, da zdaj se tukaj govorim, razmisliti o kakšnem plesnem tečaju, vsaj tiste neke osnove. Je pa res, Lara, da si ti pričela plesati glasbeno, seveda, z Jernijem Zoranom, že kar dolgo časa nazaj. Ja, res je, že, ja, kar neki let, raj ne grem računati. Ja, z njim je v bistvu se tako malo bolj resno začela ta moja pot, tako da sem tudi bolj se spoznala s studiji, s koncerti, odri. Prej je bilo to bolj tako hobi, srednješolska varianta v garažah in občasno tu pa tam kakšen manjši odrček. Tako da ja, tisto je definitivno bila ogromna in odlična izkušnja zame. Veliko sem se naučila tam v tistem bendu in super popotnica za naprej. Bila si njegova glavna vokalistka? Ja, res je tako, v bendu Ministrstvo resnice. Na to pa je prišel Bort Ros. Tako,
V bistvu z Borutom sva se poznala že prej. Dejansko je on snemal vokal za prvi singel za Jerneja Zorana, tako da so te zgodbe prepletene, tako da Tisočletja so bila snemana pri Borutu oziroma Borutu Rosu. Potem sem čas nismo videli, ja, pol pa se na Dolenjskem se tako vsak, vsi mi, ki se vsaj malo ukvarjamo z glasbo, med seboj poznamo in slejko prej se srečaš z nekom, beseda da besedo, Borut ima studio in evo, zdaj smo toliko in toliko let pozneje z dvemi albumi. Na Dolenjskem je, ja, številčna glasbena kolonija, predvsem Šentjerneji. Ja. Ja, tukaj je res ogromno, ogromno mladih glasbenikov, ogromno se dela. Nasploh, no, Dolenjska, ja. Tako da, hvala Bogu, ne vem, očitno imamo nekaj v zraku, ali kaj. Če prideš tja do vašega petelina, potem lahko posnameš kar 20 intervjujev hkrati. Ja. Tretja, ki jo bo vas pustila v eter, bodo Izbrisane sledi, še ne slišana kot singl. Izbrisane sledi je tretja skladba na albumu. Ta je mogoče še najbolj, kako bi rekla, se dotika te tematike prvega albuma. Je ta kar zres izrazito baladna, mogoče malo, kako bi rekla, eksistenčna, malo se s težjimi vprašanji ukvarja. Tako, no, ta pesem se mi zdi, da je malenkost, ne bom rekla težja, ampak globja kot vse ostale. Izbrisane sledi Lamaj z albuma Stopinje. Če si pričela bolj v roku, z Jernejem Zoranom si danes bolj pop in to bi lahko rekli taki bolj moderni pop. Ja, hvala. Pop definitivno stremimo, ja, tudi k temu, da bi bili moderni, čeprav preveč si tudi ne želimo. Jaz imam še vedno rada te organske, akustične zvoke, še vedno imam rada skladbe, recimo, ki jih slišiš po radiju, pa se ti zdi, da bi lahko bila stara tudi, ne vem, 20-30 let. Take večne skladbe, no, to je meni še vedno najbližje. Vse skupaj zveni zelo melodično. Kako ustvariti tako skladbo? Nekateri to značujejo radio friendly. To je v bistvu zelo težko vprašanje, ker dejansko ne delamo skladb z namenom, da bi bile radio friendly. Velikrat slišim to, no, da so, ja, moje skladbe zelo tako neusiljive in da, ja, na radio jih je zelo prijetno slišati. Ne delamo zdaj skladb s tem namenom. Bom rekla, ne vem, mogoče se nam to posreči, oziroma po mojem bi več znal o tem povedati producent, no, Borut Andončič oziroma Borut Ros. Mogoče ima on kake trike, kako to nastane. Bom ga to povprašal, ko bo on izdal album, ki ga tudi najavljam. No, tako. Ja, evo, super. Drugače pa, Lamaj, v glasbo si prišla postopoma korak po korak, ne tako kot nek meteor iz nekega resničnega šova. Ja, vsekakor. V bistvu tudi tako v meni se je to dogajalo korak za korakom. Če bi me kdo 10 let nazaj vprašal, če si predstavljam, da bom kdaj pela pa imela 2 plošče, bi se mu po mojem smejala, no. Nisem tega sploh jemala zares zelo dolgo. Pa ne zato, ker si ne bi želela, ampak enostavno, ne vem, ne pomisliš na to, jemlješ glasbo kot hobi. Potem pa počasi, ja, korak za korakom, skladba za skladbo, projekt za projektom, se to počasi gradi in stopnjuje. In potem, ja, si en dan rečeš, zakaj pa ne, mislim, vsaj probaš lahko. Pričela si na korajža veljan, si bila vedno korajžna? Ne. Takrat v bistvu, ja, tisto je prvič bilo, da sem sploh stopila na nek odr. Jaz to pripisujem mogoče še tisti mladosti, ko v bistvu te treme pa straha nekako še ne poznaš tako zelo dobro. Oziroma, kar greš, ne, in ne pomisliš, ne razmišljaš o tem, kaj si bodo drugi mislili. Je po mojem ta trema, ki jo potem vsi poznamo, je prišla pozneje in je še zdaj prisotna, no, vedno. Čeprav je res, da več, ko si na odru, več stvari, ko delaš v zvezi s tem, lažje ti je s časom, ne. Koliko pa si v teh letih vložila v glasbeno izobraževanje? V izobraževanje bom iskrena zelo malo. Ko sem začela, ja, sem se učila solo petje privat nekaj let. To pa je potem to, no. Tako vse ostalo, kar je bilo nadgrajevanje znanja, je bilo, ko bi rekla, solo, sama, online. Da bi pa prav hodila v neko šolo, no, to pa ne. Naslednja pa bo precej hitrejša, če bila bi ti.
Ja, Če bila bi ti, je tak zelo, zelo poseben komad na plošči. Malo drugačen, mogoče malo izstopa od ostalih. To je en takih komadov, no, ki sem prej omenila, vsaj v mojih očeh, ki ima tak zelo večen zven, no, tako težko bi mu pripisal letnico, kdaj je šel. In tudi besedilo je tukaj malo drugačno, ni tako zelo ljubezensko, kot je pogosto pri meni, ampak mogoče mal nagovarja tiste, vem, da ima vsak v življenju pozna nekoga, ki ima, kar se tiče materialnih vidikov, praktično vse in še več, glede drugih pa malo manj, no, tako da se malo dotika zdaj pa te teme. Radioaktivno. Vsak torek med 18 in 20. Sveža slovenska glasba. Glasbeni gostje. Doza slovenske glasbe. Lamaj z mano vdaje Radioaktivno z albumom Stopinje. 8 pesmi si nam tokrat ponudila. Ja, tokrat 8. Plan je bil isto 10 kot na prvem albumu. Je pa žal se nam veliko stvari tukaj pri temu albumu, bom rekla, zalomilo. No. Ni šlo vse po planih, roki so se zamikali, ampak konec koncev očitno je že prav tako. Potem na koncu smo rekli, da pač ne bomo šli na kvantiteto, ampak na kvaliteto in smo se raj posvetili res tem 8 pesmim, tako kot treba, namesto da bi se 10 na 3/4 ali pa na 80%. Polovica od teh si že tudi predstavila kot single, podprla z video spotem. Tako je, ja. 4 so izšli kot singli. Želja je, da bi se posnel še kakšen video spot, 1 ali 2, no. Zdaj upam, da nam bo šlo to po planih, da postrežemo še s kakšno video podobno z tega albuma. Kdo skrbi potem za glasbo, ti ali Borut? Za glasbo, kar se tiče avtorstva, kar je za glasbo Borut, ja, absolutno. Jaz se priključam, kar se glasbe tiče, pri kakšnih vokalnih melodijah, back vokalih, potem pa pri besedilu. Besedila so prišla od hobija pa sedaj do neke resne zgodbe, kot sem nekje prebral na spletu. Ja, v bistvu to je bilo tudi tako zelo, kako bi rekla, neplanirano, nenačrtovano, pač pišeš, potem ti pa nekdo reče, da to pa niti ni tako slabo in potem pač pišeš dalje, ne. Pride pa to definitivno, no, z nekimi izzivi. Hitro se zgodi, da se zapletaš v ene in iste zgodbe. Tako je kar izziv, no, da ne razlagaš vedno enih in istih stvari. Tudi recimo pride obdobje, zdaj absolutno je bilo, no, za to drugo ploščo, ko se ti zdi, da nimaš več kaj povedati. In takrat je mogoče boljše, no, da pač ne siliš, ker pisanje glasbe in besedil ni tako, da se boš usedel in rekel, zdaj bom pa to naredil. Včasih rata, no, včasih se tudi tako odvije, ampak večkrat se zgodi, da pač moraš pustiti zadevam, da se usedejo in da zadihajo po svoje. Je v spredju ljubezenska tematika? Ja, vsekakor, no. Na tak ali pa drugačen način vedno je tle poganja vse to, no, ljubezen. Zdaj taka ali pa drugačna. Naslednja bo tudi drugi singel z lanskega leta, in sicer Kot čutim te jaz. Ja, Kot čutim te jaz je spet malo bolj baladna pesem. Ta se je pač dotaknila tudi, bom rekla, ljubezni, ki mogoče ni tako zelo opevana na splošno. Se pravi, ne ta romantična, vznemirljiva ljubezen, ampak ljubezen, ki pride potem po nekaj letih, ko se to že malo ustali, ko ni več vse, ko bi rekla, utripajoče in maurično in ne vem kaj. Tako da ja, smo se malo dotaknili te, kako bi rekla, zrele ljubezni, ki pride potem, ki je v bistvu še lepša, no, kot tista mladostna najstniška. Radioaktivno. Kot čutim te jaz in Lamaj, vidim, da si na naslovnici albuma Ti ob klavirju. Je tvoj pogost spremljevalec? Pogost spremljevalec je, ampak ne tako, kot bi si kdo predstavljal. Pogost spremljevalec je samo v vidiku, da učim petje in ga pač uporabljam za upevanje. Sicer pa znam prijeti osnovne akorde, ampak to je vse. Tako da, kaj več, žal nisem ob klavirju. Album je šel v začetku junija? Ja, tako je. Zdaj v bistvu bo že en mesec, kar je šel. Ja, tako, meni je še zdaj zelo, zelo nerealno, no, da je že drugi album zunaj. Zdaj počasi se začenjajo
pesmi, tudi te, ki pač niso bili singli, pojavljati na radijih. Pa moram reči, no, da je prav dober občutek tako videti, potem slišati, no, nek končni izdelek po radiju. Na prvi promociji si neke pesmi zapela tudi v živo. Boš še kaj stopila na oder? Želja je bila, ampak zdaj zaradi nekih osebnih projektov žal to poletje to ne bo mogoče. Si pa želim res v drugem letu narediti tako, ne mogoče ravno promocijo, no, ker za promocijo bo že malo pozno, ampak tak konkreten koncert, neko zlitino obeh albumov, mogoče celo s kako razširjeno zasedbo. Tako, res mal bolj na nivoju. No. Upam, da nam to nekako uspe, da se uspemo dogovoriti, ujeti z vsemi upletenimi in pripraviti nekaj lepega. In se povezati v celoto in preplesti z ljubeznijo. Tako, absolutno. Je album kot neka zgodba zaokrožena celota? Pa ja, jaz mislim, da bi lahko rekel tako, ja. Čeprav jaz absolutno drugače gledam najbrž na pesmi kot nekdo, ki jih posluša. Tako da je težko, meni je težko, no, iz mojega vidika komentirati, ali je to zaključena celota ali ni. Mislim pa, no, da je tako zelo v redu zapakirano, da se da recimo album od začetka do konca poslušati in pač dobiti nek zaključek in konec in potegniti neko rdečo nit skozi vse skladbe. K šesti skladbi greva tudi aktualnemu singlu z albuma, to so Mali strahovi. Ja, Mali strahovi je še eden tistih, še na tistih pesmi, ki so sestavljene malo bolj bendovsko. Se mi zdi, no, tudi, da singli, ki izidejo poleti, da jim paše malo več energije, malo več življenja. Zdaj ta se je pa dotaknila teh instant ljubezni, o katerih vedno več slišimo in beremo. Tako, no, ko bi rekla, itak živimo v nekem instant svetu že skoraj, ko je vse na dotiku zaslona, vse mora biti takoj. Žal pa pri nekaterih stvareh pač tako ne gre. Ne? In ljubezen je vsekakor ena, po mojem mnenju, no, ena izmed teh stvari, ko pač ni nekih instant rešitev, če želiš tisto pravo stvar. In se je treba malo staviti. Nasploh se pa je treba v življenju, no, malo staviti, preveč se mi zdi, da na življenje sili v to, da vsi norimo. Radioaktivno. Mali strahovi, Lamaj, danes nimamo malih, danes imamo velike strahove. Ja, res je. Ja. Posebej, če pogledamo po okolici. Ja, ja, to človek kar ne ve, kaj bi rekel, no, tako se raj ne bi spuščala v te teme, ker bo vam imela predolg intervju, ampak ja, kar naenkrat ratujejo taki veliki strahovi. Upam, no, da imamo svetlejšo prihodnost pred nami. Vidim, da si še ostala pri klasiki in izdala CD, poleg seveda glasbe na spletnih platformah. Uh-huh. Ja, zdaj nekih zaslužkov tako že lep čas od CD-jev ni, ne. Dejansko zelo, zelo redko srečen koga, ki ima CD sploh še kam dati. Večinoma ga ljudje kupijo tako bolj za podporo pa za kot nek spominek. Glasba se zdaj posluša itak na Spotify-ih, Deezer-ih in podobno. Se mi zdi, da pa vseeno je pa to nek izdelek za pokazati, no, da še vedno lahko pač primeš ovitek in CD v roke, da ga nekomu daš. Ne vem, mogoče sem staromodna, kar se tega tiče, no, ampak mislim, da je vseeno lepo, da pač lahko zadevo predstaviš tudi tako fizično. Imaš že kaj odzivov na album Stopinje? Ja, nekaj malega je že, zaenkrat sem pozitivne stvari, tako da jaz sem ful vesela, no, ljudje pohvalijo, da ga radi poslušajo, vse kaj več bi si pa lahko človek želel. Drugače pa sproti informacije o tebi na družabnih omrežjih. Ja, tako. Na družabnih omrežjih pa isto, no, se pravim, odzivi res super. Presenečena sem, no, tudi to, da dejansko se plošča posluša, ne samo singli, ne, ampak cela plošča, tako da to je to, no, kaj če me si drugega želeti. Ko ustvarjaš glasbo, si pač tak želiš, da se bo nekdo našel v njej, da bo nekdo v njej videl, začutil nekaj več in če se to zgodi, je to je namen dosežen. Predzadnja, ki jo bova zavrtela, bodo Najna sonca. Najna sonca je pa spet klasična balada, tako bom rekla, v stilu Lamaj. Ljubezenska tematika, tako bom rekla, zelo meni zelo ljuba pesem in Borutu. V bistvu zelo stara pesem, se mi zdi, da
Ja, da je bilo to že kar nekaj let ustvarjeno. Jaz upam, no, da bodo ljudje začutili tako ko smo jo mi, ki smo jo ustvarjali. Radioaktivno. Najna sonca in Lamaj z albuma Stopinje. Kar nekajkrat sva se že pogovarjala, tudi prvi album predstavljala. Veš, da sem jaz tisti, ki običajno sprašuje. Okay. Letos je nekoliko drugače v oddaji, kaj ti del intervjuja namenim tudi drugim glasbenikom. Tako da te gostje prejšnjega tedna sprašujejo, oziroma v tem primeru gostja prejšnjega tedna sprašuje. 4 vprašanja, oziroma tokrat 5 vprašanj ima za te Ditka. Dobro. Poznaš jo zagotovo? Ja, absolutno, seveda, kdo jo pa ne. Osebno ne, no, ampak seveda sem že slišala za njo, ja. Ima tudi novi album, ki smo ga predstavila, Med nama je angel, in zastavila ti je, kot sem dejal, 5 vprašanj. In sicer prvo vprašanje se glasi. Zakaj ste se odločili vstopiti v svet glasbe? Težko bi rekla, da sem se prav odločila. Odločila sem se, ja, posneti ploščo in iti na svojo pot. Ampak iti v svet glasbe, vse se bo ful klišejsko slišalo, ampak glasba je hočeš nočeš del mene od začetka že in ne vem, se mi zdi, da ali to imaš ali pa nimaš, no. Na prav glasbeno pot, bom rekla, kar se tiče pa avtorsko in tako solo, sem se pa odločila preprosto zato, ker sem začutila tist nek, ko bi rekla, tisto željo, da pokažeš tudi svoj glas, svoje ideje svetu. Drugo vprašanje. O kakšnih zgodbah najraje pišete? Ja, tako ko sva že večkrat omenila, vsekako ljubezen v taki ali drugačni obliki, na tak ali drugačen način, slej ko prej, no, vedno zaokrožim nazaj k ljubezni. Tretje Ditkino vprašanje. Kje najraje ustvarjate glasbo? Je to kje v naravi, mogoče doma, v hiši, v studiju? Najraje v naravi, no. Čeprav je ustvarjanje taka stvar, da se pač kar moraš prepustiti toku oziroma si znati vzeti čas takrat, ko začutiš, da pa nekaj imaš zapovedati, te pa če je to notri, je pač notri, ne. Sicer pa ja, idealno je pa kje v kakšnem udobnem naslanjaču, da gledaš naravo, poslušaš ptičke in pišeš. Četrto vprašanje. Kaj bi počeli v življenju, če ne bi bili glasbenik oziroma glasbenica? Vsekakor bi po mojem delala kaj s konji. To je moja druga ljubezen. So bili od nekdaj konji, tako da po mojem bi bila kakaj inštruktorca jahanja ali kaj tazga. Vsekakor, no, mislim, da konji. In še zadnje, bonus vprašanje, ki ti ga zastavlja Ditka. Kaj vas v življenju najbolj navdihuje? Spet bom mogla reči ljubezen. Pa ne mislim zdaj to romantično ljubezen, ki si vsak zamišljeno ob tej besedi, ampak nasplošno ali to ljubezen do bližnjih, do prijateljev, do otrok, do hobija, do neke stvari, ki jo rad počneš. Ampak ja, vsekakor ljubezen v katerikoli obliki. Tudi ti boš potem zastavila vprašanja naslednjemu gostu. Počasi bova sklenila, Lamaj. Album je svež, kot sva prej ugotovila, vredno še kak singl in video z albuma Stopinje. Upam, da video vsekakor. Plan imamo, no, za 2 skladbe, se pravi, ne upam preveč obljubljati, ker se nam je že veliko planov zalomilo, pa stiskam figo, da se nam to ne bo, no. Ampak ja, plan je proti koncu leta oziroma jeseni eden in potem v začetku drugega leta spomladi pa drugi. Potem pa bo zopet treba iti kaj v studio. Potem pa ja, no, mogoče par mesecev zadihati, potem pa ja, spet v studio počasi, da ne bo spet 5 let minilo, ne. Kaj te hitro se boš zopet ujela v spiralu ustvarjanja. Ja, res je. Hitro se zapelješ v ta začaran krog, ko potem zadeve kar stojijo in ja, tako da ja, bomo, studio imamo blizu, tako da ni izgovoro, da ne bi bilo prej. Še eno bova zavrtela za konec tega pogovora. 3. singl z albuma in sicer naslovno skladbo Stopinje. Ja, Stopinje, tako meni zelo posebna pesem. Spet govori o ljubezni, ampak tudi o malo drugačni, o ljubezni, ki pa je pač ni več tu, no, oziroma je pustila samo stopinje in spomine. Vsekakor sem prepričana, da je vsak na tak ali drugačen način skusil tudi tako ljubezen. Tako da ja, spet taka malo bolj čuteča baladna skladba. Stopinje bova sedaj pustila tudi v etru oddaje Radioaktivno.
Lara Poreber oziroma Lamaj, hvala, da si bila moja gostja ter uspešno in čim bolj delala naprej. Hvala lepa, hvala enako in hvala za povabilo. Živjo, jaz sem Lamaj in poslušate Radioaktivno.